Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobrodošli v današnji kroniki tedna. Na Tromeji se je v lepem vremenu odvilo tradicionalno. Že 36. srečanje na Tromeji. Na Baškem jezeru v Avstriji se je odvilo tradicionalno srečanje Harley Davidson. Na peči 1509 metrov visokem hribu med Avstrijo, Italijo in Slovenijo se je v lepem vremenu odvilo tradicionalno srečanje, že 36. srečanje na Tromeji. Vreme je naklonjen, kakor vsak let. Zdaj ohranja sporočilo, jaz mislim, da, kakor vidite, so prišli Avstrijci, Italijani, Slovenci, pač en združenje treh narodov, treh različnih kultur, kar mislim, da je prav, da se tudi ohranja tukaj gor. Pride konec bom vročine, utrgam ta dehtiči cvet. Prej komu lepota mine, bo zamislim čaroben svet. Včasih je bilo tako, kad so bile meje zaprte, je to bilo tukaj gor brez problema, so se vsi trije narodi skupaj najdel, sodelovali. Zdaj pa so meje odprte, pa sploh ne, še več prijateljstvo postal. Ti moja rožica, kraljica mojega, si srca mladega. Kot društva v bistvu se tudi že pred Tromejo se zberemo v Arnoldštajnu, z Avstrijci, z Italijani skupaj, tako da naredimo sestank, da se domenimo, kaj kdo dela, kaj kdo pripravi, tako da mislim, da je kar v redu. Ti moja rožica, na pravo zrelih let, najlepši cvet. Hey! Ti moja rožica, na pravo zrelih let, najlepši cvet, najlepši cvet. Kulinarično, še vedno čevapčiči, pleskavice, klobase. Mislim, da je to res, tudi Avstrijci pa Italijani so najbolj navdušeni nad temu, ker pač pri njih se tega ne dobi. Ne? In mislim, da gre to tle. Imamo pa seveda pa domače potice, pa krhalne. Letos še novo imamo palačinke za otroke, mislim, da so zelo veseli. Tako da... Prisotne je zabava v narodno zabavni ansambl Tik Tak. Izgublja se v temi, zjutraj makule sledi, ko bi vedel, če mi ljubiš še lahko. Tvoj povraz se izmika mi v megli, meni pa ne vzdrž gotli, iskra, ki se ne ugasi. Pošiljam telegram, 25 ur na dan, prejel ste rad imam. Največja želja moja neizpolnjena, si vita ti bila. Ti rojstnik tam preznuješ, naj ti bošči mi srca. Točno opoldne je bilo tradicionalno srečanje županov pod Kloštra, Trbiža in seveda Kranjske Gore. Ja, kar veliko čast in ponos mi je, da sem prvič kot župan občine Kranjska Gora tukaj na Tromeji, sicer sem bil kar reden udeležen že prej. En simbol sodelovanja, tudi ko je še
Moje ločevale te tri narode, te tri države. Jaz mislim, da zdaj odkar jo ni, je pa sploh zadeva veliko lažja, povezovanje je še hitrejše. Ljudje smo vsakodnevno v stikih s sosednjimi občinami preko meje, tako da mislim, da je vse to samo odraz, da smo bili že pred 20 in več leti usmerjeni v pravo smer, da smo se znali na tromej poveseliti in vsaj za par dni takrat, še v času socializma, mejo zbrisati iz naših glav in tudi seveda na terenu. Kakšno posebno sporočilo danes, ko se boste župani srečali? Ja, sporočilo je samo eno, da bo sodelovanje v naslednjih letih verjetno in sigurno še boljše. Evropa namenja znatna sredstva za čezmejno sodelovanje. Veliko tega sodelovanja je že bilo, jaz mislim, da ga bomo še nadgradili, tako pri kolesarskih stezah, tako pri pešpoteh, tako pri žičničarski infrastrukturi, pa seveda tudi drugih oblikah povezovanja zdaj, ki se pač tako propagira ta mehka oblika in se denar ne namenja več za infrastrukturo, ampak mislim, da je tudi to zadeva, ki jo je vredno izkoristiti v tem območju treh dežel. Pripani cerkvici, sločne že zvoni, a ja sem že pri svojej ulici. Kot omenjeno, začetek septembra je rezerviran za voznike Harley Davidsonov in ostale motoriste v naši neposredni bližini na Baškem jezeru ali Fakarzaju na avstrijskem Koroškem. Nekaj dogajanja lahko občutimo tudi v naši dolini, predvsem z dnevnimi obiski motorista v naši Zgornjesavski dolini, no še bolj pestro pa je bilo vsak dan tam, na samem prizorišču. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. Občina Jesenice v sodelovanju s krajevno skupnostjo Javornik Koroška Bela bo jutri ob 16. odprla novo otroško igrišče ob TVD Partizanu na Koroški Beli. Planinsko društvo Jesenice vas v soboto ob 13. vabi na dvodnevni izlet na Jalovec. Tura je zahtevna, izlet bo vodil Jane Soman, odhod pa je ob 13. izpred trgovine Mercator na Koroški Beli. Gledališče Julke Dovžan Breznica organizira otroško matinejo Škratovanje. Predstavljajo vam lutkovno gledališče Rado Mužan s predstavo Od kdaj kače nosijo očala. Predstava bo v nedeljo ob 17. v kulturnem domu na Breznici. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti vabi na odprtje razstave izbranih del ljubiteljskih kulturnih ustvarjalcev podobe likovne ustvarjalnosti 2015. Odprtje razstave s krajšim kulturnim programom in nastopom skupine Triglavski zvonovi bo v petek ob 18. v razstavnem salonu Dolik na Jesenicah. Dela bodo na ogled do 20. oktobra in sicer od ponedeljka do petka med 9. in 12. uro ter med 16. in 19. uro. V soboto bo v Planinskem muzeju v Mojstrani dan evropskega sodelovanja. Med 9. in 15. uro bodo vodeni ogledi po razstavi. Ob 11. bo na sporedu planinska ustvarjalnica Aljažov stolp. Med 10. uro in 30 in 16. uro in 30 bo ogled filma o zgodovini Aljažovega stolpa Ta pleh ima dušo. Ob 19. uri pa sledi še predavanje in pogovor z alpinistom in himalajcem Vikijem Grošljem. Vstop je prost.
Prav tako v soboto bo na planiški letalnici tek Red Bull Planica 2015. Start bo ob 12. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, prišli do konca današnje oddaje. Lep in miren teden vam želimo in naslišanje in nasvidenje prihodnič.